Greva na ego. Okay. Ta me res zanima. Kaj je ego? Matej Turk. Človek, ki mi je odprl glavo v določenih zadevah. Torej, bolj ko verjameš to zgodbo, ki jo govori um, bolj rateš to stanje. Vse je umsko, vse je glava, vse je večina populacije živi samo od tle gor, ne čuti se. Pol ti nisi ego. Kaj si? Torej, tvoje telo, koliko življenje je šlo čez, da je nastalo? Po nesreči si gost prve epizode, ker sva posnela prvo z Rokom Drnikovičem, ki bo gost zdaj še enkrat naslednjič. Pa je kartica skoropera, tako da, oziroma po domače povedan, ažbe je baterijo menil, pa je crkno, tako da je. Ali, vse Ampak še veš. zmer ga imamo radi. Življenje ni naključje, ne, tako da. Točno to in zato si ti po moje gost prve epizode. Človek, ki mi je odprl glavo v določenih zadevah, ki mi je pomagal iti čez kar veliko stvari, pa me naučil telo uporabljati kao opica. In zdaj bi nekaj naredil, kar bi tudi ti po moje naredil. Oziroma sem začutil, da bi bil to pravilen štart prve epizode in tudi nasploh Underdog podcasta. In bova malo šla v trenutek noter, pa si vzela vsak par sekund, pa se povezala klele. Super, se veselim. Evo nas. Ta tehnika je tako fenomenalna, ki jo lahko narediš kadarkoli v lifeu, stari, in to je noro. Lih na zadnjem workshopu je bila ista scena. Kako to pokazati nekomu, da bo razumel, koliko mal je treba, da se ozavestaš, a ne? In to je tudi nekaj, kar si mi ti predal. Pa bom na tej točki ti mogoče malo pustil zdajle, da čist na kratko mogoče poveš, kako je tvoja pot izgledala nekako od trenerstva, mogoče že lahko tudi kaj prej greš, pa do te točke, kjer si zdaj, ker dejansko pomagaš folku, tako kot sem jaz, pa ostalim, da razgradijo malo ego, da najdejo sebe in se naučijo spet čutiti. Okay. Gremo malo nazaj pogledat. Torej, nekako bi rekel, da tista prelomna točka je bila nekje na 28, na leto 28, 26, 28, dve prelomne točke. Torej, do 26. leta normalno življenje. Uživaš, se imaš fajn, treniraš punce, žurke, ta šiht, tun šiht itd. In prej ali slej se mi zdi, da vsakemu mlademu človeku, ne samo moškemu, tudi ženskemu, začne v zadju morda malo kljuvati, kaj dejansko bi počel v življenju. Kaj je tvoj cilj, kaj je tvoj namen, kje se počutiš dobro. In meni, ko je začelo to, takrat sem bil še v vojski, torej sem bil malo razdvojen, nisem vedel. In tako v glavi iščeš, um išče in ponavadi je 10 zgodb in ne najdeš odgovora, ne. In potem življenje vedno naredi, če dovolj gledaš, če dovolj opaziš, da ti da odgovor. In pri meni je to prišlo potem retrospektivno, ko sem pogledal nazaj, kako se je to zgodilo, čisto slučajno en dan, slučajno, odprem YouTube in tam je nabit možakar, Elliot Hulse, hvala lepa. In začne govoriti, ok, kako najdeš svoj purpose? Poslušam ta video in nikoli ne bom pozabil, to je meni spremenilo življenje. Je rekel, pojdi nazaj v otroštvo in se spomni, kaj so te tujci pohvalili, da si dober. Ne starši, ne prijatelji, ne učitelji, tujci. Ko te je morda prvič videl v življenju, pa rekel, pizda, ti gre pa kar dobro. Pardon, besedi, to v redu. Ja, konoš lahko kar besede, Ok, to odlično, je, po domače. ni limitacije tukaj. Super. In takrat sem se zamislil in sem pogledal nazaj in sem rekel, pismo šport. Zmerno so mi rekli tudi pismo, to ti gre, basket ti gre, to ti gre, ono ti gre. Vsem je šlo nekako, kar se športa tiče.
pogledal nazaj, ok, športnik ne morem več biti pri 26-ih, nekaj v tej branži, nekaj v tej smeri. Trenerstvo. In sem začel v tej smeri iti. Nisem preč razmišljal, nisem preč kalkuliral naprej, sem začutil sem en notranji vzvod, da je to prava pot. In se je avtomatsko zgodilo naprej. To je bilo to. In pri 28-ih, torej 2 leti kasneje, bo pa prišla kasneje mogoče do tega. Okay. Omenil si šport. Kaj bi rekel, da ti je šport dal? Šport dal. Telo. Dal mi nazaj telo. Ker dan danes večino krat živimo v glavi. Glava skozi dela, razmišljamo, sploh dejansko nimamo stika več s telesom. Tudi ne čutimo, kako nas glava morda pelje v neko situacijo v preteklosti, ki jo preveč verjamemo, a pa neko situacijo v prihodnosti, ki jo tudi preveč verjamemo in nimamo sploh stika, kako telo ne reagira na te misli. In skozi šport imam zelo dober občutek telesa, torej če, evo, hipotetično, zdaj ta trenutek, čutim minimalno nelagodja. Mičkano, tako malo anksioznosti, malo česa. In če zdaj zadovolim svoj mislim, da skočim na ta občutek in začnejo študirati preveč naprej, zgubim ta trenutek tukaj. Torej se spustim nazaj v telo, dovolim te občutke in preprosto grem s tem v izkušnjo. In se počas topi. Torej, to je ena taka stvar. Zdaj, kar se tiče pa bolj praktičnih primerov, je pa definitivno disciplina, vztrajnost, ne obupaš, ko je težko. Torej, ogromno pobude ti da za bilo katero situacijo v življenju, da se lahko soočiš s tem in da ne bežiš od tega. Torej, tudi ta situacija trenutna, brez športa, najverjetneje ne bi bila možna. Ok, ampak ti si se odločil, nekako začel si s borilnimi, a ne? Karate, košarka, MMA, gimnastika, šport, šprinti, atletika. Zanimiv, zelo, zelo različni športi. Ja. Koliko misliš, da je pomembno, da dejansko več stvari probaš v športu za nek razvoj, rečva tako, optimalnih telesnih, fizičnih sposobnosti? Okay. Zdaj, največ govorim z lastne izkušnje, potem pa morda omenim še malo študije, kar so kazale na zadnje. Torej, z lastne izkušnje definitivno se mi zdi ful zdravo, da poskušaš različne športe. Ker pač nove gibe, nove motorične sposobnosti, novi vzorci itd. se potem prej ali slej začnejo med sabo povezovati in posledično lahko bilo katero stvar, če se boš specializiral, boš bil zelo dober. In to tudi študije nazadnje so kazale, ko so spraševali športnike, ne vem, pri 19-20 letih, top 10, tisti res pri vrhu najboljši so vsi, ko so bili mlajši, delili različne športe, ne tisti šport, v katerem so dobri. Tisti, ki so bili malo slabši, so pa bili specializirani samo za ta šport. Tako da verjamem, da je tako kot za vsako zadevo širina in potem se to itak začne med sabo prepletati. Potem pa, če se v nekaj smereš, toliko boljš. Zanimivo je, kako si iz te širine prišel do functional patterns oziroma do funkcionalnega treninga, ne? In kako dejansko je men to pomagal, ko sem čutil vedno bolečine v preponi, ko sem šprintil. Ne? In sva ugotovila, da v bistvu moje prepone so čisto v redu, sva naredila velike enih vaj, da sem jaz odprl kolke, vse te zadeve, pa ogromno sva sproščala. Torej, gluteuse, te mišice okoli posodka so. Ne? In mi je bil ful zanimiv pristop, ker prvič sem treniral na tak način, da se nisem matro tako fizično, pa trgu, pa skaku, pa ne vem, moraš ojačati, ampak je šlo čisto kontra smera. Ne? Dej mi povej, zakaj si se za to odločil, zakaj ta pristop k performance treningu? Ok, torej, ne bom rekel, da sem se odločil za to, nekako mi je pripeljalo do tega. Jaz sem proval vse te sfere, ne? Od bodybuildinga do gimnastike, do športov razno raznih in vse ima nek svoj smisel na določeni točki, ampak ultimativno to na koncu, kar se functional patternsa tiče, je, kar mi je ful rezoniralo, je povezovalo celo telo v gibanju. Torej ni več bilo ločevanja, en sklep, ena mišica ali pa dve mišice ali karkoli, ampak se dejansko celo telo giblje, tako kot med hojo, med tekom, med najbolj funkcionalnim gibalnim vzorcem. Torej mi smo narejeni za hojo, mi smo narejeni za tek. To je evolucijsko gledano bila naša telovadba od vedno, mogoče vmes kakšno borilne veščine, bojevanje in to je bilo to. Zelo malo smo kakšne kamne dvigali ali počep, ala deadlift, pa vlekli neki, ampak večoma smo se premikali naprej. In to je bilo to, tako da
mi je zelo rezoniralo, ker je bilo smiselno, cela filozofija okoli te metode, mi pije vodo. In ko sem sprobal na lastnem telesu, sem opazil, da ko sem šel nazaj v borilne veščine, po 10 letih, sem jih boljš delal kot takrat. Pa čeprav jih nisem 10 let treniral. In tam je rezoniralo. Da. Dej, povej kakšen primer, ki si imel nekega klienta, ne rabiš jih omenjati po imenu. Mogoče kakšen primer, ki ti tako v glavi vstal kot najbolj tako, wow, še sebe sem presenetil, koliko sem temu človeku dejansko pomagal. Maš kakšenega? Mislim, imam jih več, ampak... Ja, da izber kakšenega. On tebe zbro. Ti si mi bil realno tako zelo tak, ki mi je vstal. Ne? Se spomniš na prvi najpogovor. Ne, sva se dela, ok, jaz bi rad imel najboljšo sezono v svojem življenju, rad bi igral, ne, najhitrejš bi bil, najmočnejš bi bil itd. Kaj mi lahko daš? Ne, in sem ne bom nikoli pozabil tisti trenutek, ko sem ti rekel, le zelo malo bo počepil, zelo malo bo deadliftu in si bil kar malo šokiran in si gledal, čakamo, kaj bo naredila mi, da o tem smet, ne, v smislu. Pride prvi trening, delava ti s predklon na eni nogi, brez kakšne koli težke, neke vaje na hrbtu, malo to, malo uno. Naslednji dan ti me rečeš, pismo jaz tako muskulfibro nisem še nikoli imel. Spomnim. In pa so šla lepo po tej poti naprej in kleti, ful sem hvaležen za to zaupanje. In je bila res lepa izkušnja in tudi bolj posledičen rezultat je pokazal svoje. In ja, tako da tam zelo ostala. Ja. Ti si bilo noro, pa šprinti v klanc, pa dejansko, to ne bom pozabil, stari, kad sem prišel noter in si imel tist kurčev nasmeh na glavi, sem rekel, kva malo danes, danes bova pa delala za glavo, ne. Ja. In te treningi so bili uno tako, fuck, ne, a ne. Ampak to so bili edini trenutki v športu, kjer sem res šel čez sebe. Tako, v eni uri dejansko, da sem do tazga napora prišel, da sem mislil, da bom umrl, do tega, da si mi mogel čokoladce vmes dajati, a ne? Ampak nisem pa odnehal. Pol ta nagrada, ki sem jo čutil za to, je bila niti ne toliko v fizični obliki, ki pa v mentalni. A ne? Tako, res vsakič, ki je novo prišel, do tega sem bil tako, tam sem že bil, pač lahko pridem, čez to sam nehat ne smem, a ne. In mi je ful dal, in to ne pomeni, da je zdaj rata lažji, sam jaz sem rata močnejši, a ne. V glavi sploh, tako premaknil sem un limit, ka Goggins tudi o njemu govori, 40%, recimo, a ne. Točno to. In to je nekak lep uvid tega, kaj dejansko strah je. Anksioznost je. Nekaj, kar ne poznaš. Nekaj, kar ne veš, kaj je. In ko greš v izkušnjo, ko greš park čez, se razbremeni. Ja. Ne, res, vrnil se bom nazaj na ta tvoj pristop do treningov, koliko dejansko ga personaliziraš za človeka, ne? Ker vem, mislim, poznam ljudi, s kjerimi tudi delaš, pa se vidimo, kdaj pa malo debatiramo. In kar mi folk reče, da si mu ti držo popravo, da ga ne bolijo več kolena, da se, ne vem, da ga hrbet neho bolet, da ženske rečejo, da pač se bolj počutijo. Pa točno vem, da so tudi neki treningi, ki si jih ti sprot zmišljuješ, čist brez zamere. Jaz vem, da si ti moje treninge sprot zmišljuješ, tako da ne bi ti v tem. Prideš, ja, kva bava dost, to, klepo, to, vno, gor, tretje. Yeah. Mad respect za to. Ampak na podlagi česa veš, kaj je najbolj za človeka. To je ful težko odgovoriti. To ni nikoli razumsko, ni nikoli, da se vsedem pa analiziram, pa se spomnim knjigi, kaj je bilo, pa mogoče v enem podcastu ali pa v tečaj, pa ta tečaj, nekako samo od sebe pride. In zaupam temu občutku in zaupam kreativnosti, ki deluje in posledično mi potrdi vedno z rezultati, tako da zelo, zelo simple v meni, zame, verjamem pa, da ni za vsega tako in tudi ne rečem, da je tako boljš, kot drugače, ampak zame tako deluje. Jaz preprosto ne verjamem v to, da lahko daš en recept, pa se usedeš tisti dan in človekova energija je točno pripravljena za tak trening. Pač ni. Nekako se začuti, kje je tisti dan, morda človek, koliko je sposoben, se veš sam. Ko sem ti doskrat rekel, o, danes pa imaš energije. Paf, pa so šla en tak trening. Malo sem te začutil, danes ni, sva se rama strečala, sva malo nek drugega dela. Tako da nekako je sodelovanje z občutki in z energijo, ki jo človek ponese in tudi kako jo začuti. Oh, hodo. Ful lepo vod si dal v naslednjo stvar, ki sem te hotel, ki sem se jo hotel dotakniti in že prej si omenil to dualnost, misel pa občutek, a ne? In kako si ti dejansko sprocesiral, da si jih nekako znov povezati pa poslušal občutke bolj kot sam neke misli.
pa bi se mogoče dotaknil točno tega. Kaj ti pomeni ta dualnost, oziroma, da probi malo orisati. Predstavljaj si, da sem jaz nekdo, ki ni še slišal sploh za te tematike. Kako bi mi to razložil? Ok, torej... Rečva temu zavest. Da gre, aha, ok, torej gre v to sfero. Ne gre občutek pa čustvo pa misel, ali greva... Lahko gre ta prvi občutek, čustvo, smisel, bravo. Okay. Petja. Torej, za moj pojem je, kako jaz to definiram, je nekako tako. Zdaj, čustvo je neki, ok, čutek je neki drugega in potem še nekak misel, ki je lahko včasih dejansko brez nekega občutka. Torej, občutek, če razdelimo, je neko čustvo skupaj z mislijo. Ok? Sama misel brez občutka redko, ampak se zgodi. In samo čustvo brez misli tudi redko in se zgodi. Zdaj, kjer pride neka svoboda, saj v moji izkušnji, je, ko ta občutek lahko razgradiš na misel samo ali pa samo na čustvo. V mojem primeru dosti bolj samo na čustvo. Čustvo je. Ne definiraš. Pač je. Čim ti daš neko definicijo na čustvo, ok, čutim anksioznost, stres, težko mi je in že misli prihaja, vidiš, opisuješ neko stvar, ki v bistvu samo je. In ko začneš opisovati, ta stvar raste in te prevzame. In kar nekrat živiš to čustvo / energijo, kakor želiš temu povedati. Tako da v mojem primeru je preprosto tako, nekaj zaznam in se ne povežem. Pustim, da je kakršno je. In besede pridejo, kakršne pridejo. Ne živim tega, kar čutim preveč, če me razumeš. Mm. Ok? Verjam, da imaš kakšno vprašanje. Ja, ne. Predvsem ta del, jaz ti bom povedal iz moje izkušnje, kaj mi je najbolj pomagalo v tem tvojem modrosti, ki si mi jo dal glede tega. In sicer je bilo, da... To sem pol še prebral v knjigi, mislim, da je bil Eckhart Tolle, a pa je bil Sadhguru. Ampak noter je bil primer, kako dejansko nas misli na pretekle dogodke, ki nam spodbudijo krivdo ali pa strah, kako se nam ponavljajo vedno z istim občutkom. Ne? Uh-huh. In da, ki ti enkrat si sposoben občutek pa misel ločiti, narediti prostor med njima, da misel zgine. Ne? Uh-huh. In dejansko zato, ker si ti šel v občutek, ne v misel. Tako. Kako lahko random človek, mislim, tako kot midva, gre v občutek? Kaj to pomeni? Da gre not. Torej, ok, banalen primer, dajmo tako reči. Torej, če zapreš oči in ti jaz rečem, pomisli na pomarančo, boš najbrž videl pomarančo. Ok. In zdaj, če te prašam, a si ti ta pomaranča ali jo vidiš? Nisem, jaz vidim jo. Torej, vidiš jo. In ni dosti drugače z občutkom in zgodbo okoli občutka, ki nastane. Mm. Torej, nekako opazuješ to, brez da verjameš, da si to. In potem počasi zgubi ta pul, da te potegne not. Ker misel brez tvoje pozornosti, brez tvoje zavesti, ne more obstajati. Samo je neka beseda, eni vidijo slikovito, drugi vidijo mogočen filmček, karkoli že je. Če se pa ti povežeš not v to in verjameš, da si to, ne tisti, ki vidi to, te pa lahko pelje kamorkoli. In potem začneš verjeti v neko iluzijo prihodnosti ali pa v neko zgodbo preteklosti, ki več ni tukaj. Mm. In takrat pol nisi več v trenutku. Ko si pa enkrat v trenutku, pa samo vidiš to, opazuješ, prejaslej spusti. Mm. Prejaslej spusti. Se pravi, en način za tudi mogoče gre se dotakniti razreševanje travm iz preteklosti, ne? Uh-huh. Teh, ki si jih sam narediš, ki ti jih programirajo, se bo bolj konkretno tega dotaknila. Ampak tudi za to je en zelo dober vzvod potem, da si prisoten. Da se zbudiš, ko začnejo misli divjati, uh-huh. Začneš preveč razmišljati o enih stvareh, klesem. Tako. Biti tukaj. Kako si ti prvič, enkrat, ki se spomniš, bolj prot začetku, da ti je to ratel narediti, pa kaj se je takrat zgodilo? Mogoče se spomniš? Ok. Recimo, bilo je enkrat v meditaciji. Sem bil not in pazujem, nek se dogaja in v enem trenutku pride zelo močen občutek bolečine v hrbtu. Zadi. In avtomatsko opazim vzvod, da želim se s tem povezati in boli, premaknem se, začeti razmišljati, karkoli že vse. In ne vem kaj, takrat neka inteligenca v ozadju, samo pust. In sem pust. Mm.
in je špikl in je iskalo neko pozornost, ne vem kako bi temu rekel, in je misel želela se povezati s tem in sem samo pustil in na enem trenutku je zgilno. In ni bilo več nič. Ni bilo čisto lahko. Kak krč. Zelo podobno, ja, dober primer, bravo. Kak krč, točno to. In časih je isto v situacijah, dajmo reči eno traumatsko izkušnjo, dajmo tako, tak primer, da bom dobro bolj zemljsko povedal. Torej, ne vem, si s partnerjem in se nekaj zgodi. In reagiraš, kakor reagiraš. Zdaj, v nekem nezavednem stanju narediš svojo reakcijo, narediš svoj vzorec, povzročaš neko bolečino ali sebi ali drugemu, greš spat, se zjutraj zbudiš, kot da se ni zgodilo. Okay? Ko enkrat zavest se malo prebudi v zadju, opazi, kakšna stvar se je tukaj zgodila, opazi neke težke občutke, opazi neko napadenje ali branjenje ali karkoli in budno, kot da bi imel v zadju nekoga vedno, ki gleda, ko se naslednjič ta stvar ponovi, ta občutek ujameš, preden te prevzame. In avtomatsko ne reagiraš isto kot prejšnjič. In takrat se sprememba začne delati. Zdaj, včasih neka podlaga, kako to nastane v preteklosti, kje je to bilo, kdaj se prvič to zgodilo, pomaga. Malo razumsko dojeti, kako je nastala travma ali pa vzorca ali karkoli. Ampak v samem trenutku je pa samo to, ko občutek pride, opazi reakcijo prvič, kako narediš, ne se obsojati, ne se kriviti, bilo je, kakor je bilo čisto v redu, tudi če si koga žal ali sebe, nič narobe, vedno se lahko pravičaš, vedno lahko zboljšaš situacijo, ampak ključno je, da ti rasteš v modrosti, da dojameš, ko bo naslednjič ista stvar prišla, da jo opaziš in ne skočiš v njo in ne reagiraš podzavestno. Ampak dejansko, spustiš in nekaj drugega narediš. Sam, da malo spremeniš in se sprememba začne. V živčnem sistemu, v možganih, v povezavi, v ozorcu, vsemu. Dej kakšen primer iz kakšnega tvojega sešna, ko si z neko osebo mogoče rešil eno travmo. Kaj se ga spomneš, pa... Ok. Ja, ta je bila recimo taka zanimiva. Z eno punco, ki nikakor ni mogla dojeti, zakaj ona ne more biti srečna. Njen um je njej vedno govoril, ja, le, se je bilo cool, sam ni to to. Nisi lobi več naredila, lobi to, lobi uno, ne vem, kaj še se. Vse to je govorilo, vsi ti zvoki, vsi ti glasovi, vse te zgodbe in ni se znala ven spraviti. Prova z meditacijo, opazovati, še vedno ni bilo dovolj. Včasih treba pač zgodbo podati zdran, da človek vidi, iz kje to pride. In gra mi do počasi skozi neko vodeno, meditativno seanso, da imamo tako povedati. Jo peljem, je občutek, je to, je vprašanje, vidi, da, še vedno jo lovi in potem, ko pride do njene mame, jo vprašam, kako pa ti vidiš svojo mamo? In ona začne govoriti, ja, skozi je nekaj kritizirala, nikoli ni bilo dovolj dobro, ni bila lih srečna, ni bila to, ni bila ono. In na eni trenutku rata malo tišine in jo samo vprašam, zakaj pa želiš biti ista kot ona? In to mi je klik naredil. Ker ogromno krat mi samo skopiramo prva dva svoja lika, torej mati in očeta. Tako, ko se oni obnašajo, tako, ko oni vidijo svet, tako, ko so oni odnose med sabo imeli in s tabo, na nekih nivojih jih prekopiraš in delaš isto, identično. In ti glasovi so ponovadi njihovi, niso tvoji. Da ti priješ nazaj do svojega glasu, ki je večinokrat tišina in vsake tok sam pride nekaj malega, moraš prvo dojeti, kaj nisi. In to so neke plasti, a rečeva temu plasti ega. Tako, to je ego, točno to. Kaj, daj greva na ego. Okay. Ta me res zanima. Kaj ego? Ego je, kar ti verjameš, da si. To je zgodba tebe. To so vse nalepke, ki so ti bili danes, odkar si prišel iz maternice ven. Torej, prva je Jure, druga je moški. Potem se začne lepo, to je moj sinček, on je tak pa tak, tako se obnaša. To je družba, tako delujemo, tako je pravilno, tako je narobe. To lahko čutiš, to ne smeš čutiti. To lahko počneš, to ne smeš početi. In vse to toliko se ponotrani v živčni sistem, v misli, v čustva, da verjameš, da si to. In posledično samo živiš vse, kar je bilo dano na te, iz dneva dan, tako sprej rekel, ponavljaš iste občutke, iste misli 24/7. Dokler ne pride več ali manj v življenju, neka prebojna izkušnja, ali
lahko nesreča, lahko izguba nekoga, lahko ne vem, meditacija globoka, morda zdaj, ko je zelo popularna kakšna psihedelična izkušnja, da ti malo dobiš distance od tega in lahko to gledaš kot film počas in ne verjameš jih vsaki besedi, vsaki misli, vsakemu zvoku, vsakemu občutku, ampak začneš malo to spuščati. In si s tem, kar si to rekel, si mi tako spomnil par stvari tako iz preteklosti, zdaj le mi je vam butnil, kako dejansko sem bil v določenih zadevah res drugačen. Ampak ne tako sam, da sem drugače razmišljal, ampak pač drugačen bil. In koliko je to dejansko povezan sam z mano, pa kako sem jaz sebe takrat videl. Kako se tudi zdaj za nazaj vidim, a ne? In ker ljudje pridejo recimo do te točke, da se odločijo, da bojo zdaj spremenili svoj ego, kakorkoli bi temu rekli. A to pomeni, da si sam še eno novo nalepko nalimajo? Top, dobro vprašanje. Ja, na nekih nivojih je življenje zgodba, če tako gledaš. Torej, idemo tako pogled. To sem je ful zanimivo debato zaenkrat z mamo dejansko. Ne? Ne, če ti im čisto odgovoril na vprašanje, morda sem malo drugo smer šel, se lahko vrneva nazaj. Ampak ona recimo ima zelo drugačen pogled na smrt kot jaz. Okay. In se pogovarjava in me vpraša zdaj, le, jaz tako vidim, ti zdaj razmišljaš tako, zato ker to pa to ima svoj pogled in tudi mojega nekak na svoj način vidi. Ok, in kdo ima zdaj prav? Kdo ima prav? In pri meni je bilo samo tako, Obama je prav. Obama je prav. In zdaj sam pogledaš, kako ta zgodba, katero verjameš na nekih nivojih, ali osebi, ali življenju, ali se ni važno, kako ti da občutek in kako se počutiš tukaj zdaj. Torej zame življenje se ne konča. Se nadaljuje, ko telo zapustiš, nekaj deluje. Tako čutim, tako verjamem, tako se mi rezonira v ozadju in poslečno, a to mojo izkušnjo zdaj tukaj izboljša ali poslabša. Če dam na drugi primer, recimo nekdo, ki verjame, je življenje itak nima smisla, prideš sem umreš, greš v zemljo, ni te več, bla, bla, bla. In to zgodbo toliko ponatrani verjame, kako bo on živel. Tako da ultimativno, ja, zgodba o sebi, kakor jo vidiš, je čisto tisto, kar definira tvoje življenje. In spreminjati malo to zgodbo z neko zavestjo, z nekim uvidom, kje se hakleš, kje ti nič škoduje, kje ti ni v redu, je tisto, kar ti na dolgi rok lahko da lepo življenje. Delo na sebi. Torej, kako tudi, bi lahko. Tudi lahko delo. Recimo tako, ok. Mislim, hočem najeti eno komercialno besedo, veš, ki se jih toliko uporablja zdaj, ne, in mava spiritualnost, mava osebnost na rast, mava delo na sebi itd. Ne. In to so vse take zelo površinske zadeve, kjer ljudje pač sam se jih dotaknejo, ja, se delam na sebi, ne, se trudim biti srečen. Okay. Men načeloma rezonira spuščenje tistega, kar nisem. Spuščenje tistega, kar nisi. Tako. Torej tiste nalepke, ki so prej govorila. Zato, da dejansko priješ nazaj do nekega svojega glasu in se sam odločiš. Se pravi, ok, ful sva zafilozofirala, kar mi je po eni strani všeč, ampak če kdo posluša, pa se zdaj malo spraša te debate. Ne, ful mi je všeč, kam greva, tako da... Se pravi, če spuščaš tisto, kar nisi, spuščaš ego. Tako. Pol ti nisi ego. Kaj si? Jaz sem to, kar vidi ego. To, kar opazuje ego. To, kar opazi vso dinamiko življenja. Dajmo tako gledati. Da te tako vprašam. Mogoče bo lažje. Torej, svojemu življenju samo neko vedenje, da si. Sam, da si. Da obstaješ. A se je to kdaj spremenilo? Nikoli. Prej tega nisem opazil. Si lahko pogledaš v lastni izkušnji. Če samo pogledaš nazaj, kadarkoli. Samo to vedenje, da si. Da neki, da je. Da si. Se nikoli ne spremeni. To je edina stvar, ki je življenje stabilna. Vedno ista. Nespremenljiva. Telo, misli, čustva, ljudje, predmeti, družina, partnerji, itd. Vse to pride in gre. Mine. Mine. Torej, vedenje, da si edina stabilna stvar. In to si ti. Se pravi, zavest, ki jo opazuje opazovalce.
Dajmo tako reči. Ja. En ful dober primer sem imel z enim udeležencem, ki ga je konstantno ciklal in kar ni pa ni mogel verjeti, zakva enkrat je tak, ne? Zakva enkrat slabe vole, zakva ne more se premakniti, teda, ne? In jaz sem njemu na enim pač na enim sešnu. Sem rekel, ja, stari sem, to si tudi ti, ne? Zakva si pa ne spremljaš tudi tega dela sebe. In mu je čisto odprl glavo in je o tem zelo tudi razmišljal, integriral, rekel, da se je bil klej prej, Aljaš, ja, okay. da mu je pač res ta, točno ta stavk ful dal enega, ene perspektive, ki jo prej sploh ni dojemo. Ne? No in zdaj enkrat je objavil na Instagram sliko in je napisal, včasih sem tak, včasih pa tak, danes sem tak. A ne? No in sem mesec pa dilemu napisal v komec, sem rekel, zdaj pa še malo bolj deep, sem mu napisal, počas boš dojel, da nisi niti eden, niti drug, ampak tako je opazil razliko med njima. Ne? No in mi je danes rekel, še en nivo globi sem šel, da je nebe jebata. Ne? Ampak to je to. To je to, ne? To je to. Ja, na en tak simpel način v bistvu tako. Se zaveda, da ko ena misel pride ali pa reagiraš na neki, da je to samo en delček tebe se zbudil in tako. Da ti si taki to opaz. Tako. Kako pa ozavestaš, kako se zbudiš, po domač povedan? Tako, da se ne identificiraš preveč s temi zadevami. Koliko si zdaj lepo ta primer dal, ne? En dan je tak, en dan je tak. Ni pa nobeno teh dveh. On je ta stabilen ozadju, ki vidi spremembe, ki se dogajajo. Zdaj ljudje, ko pa preveč začnejo verjeti, da so samo nekaj, recimo, da bom dal primer, pa že reč ne želim kle preveč poniževati to, ker nimam sam to globoke izkušnje s tem, torej, dajmo reči, depresija. Ampak ogromnokrat, pa ne vedno, spet ne bom preveč pameten, vidim te ljudi, ki ponavljajo eno in isto zgodbo. Vsakega, ki ga srečajo, vsakmu, karkoli govorijo, sebi ponavljajo konstantno, koliko so nesrečni, koliko je želene nesmiselno, koliko je to že zdaj, recimo, če si res čuten sebe, pa če govoriš te besede, joj, želene nima smisla, to je čist grozno, jaz nima nobene energije, dan se mi nač ne da, v to stanje prideš. Lahkotno, čist preprosto. Torej, bolj ko verjameš to zgodbo, ki jo govori bolj rataš to stanje. In tudi telo ne more ločiti. Telo ne loči prihodnosti pa preteklosti. Telo vzame tisto, kar dobi. Štekaš. Štekam. Ampak kako zdaj jaz naredim spremembo? A je dovolj samo, da drugat začnem razmišljati? Ker vsi vemo, da je to težko. Vsak je šel čez neko spremembo čez, pa je, ne vem, svoje življenje obrnil ali pa premagal neko travmo, karkoli, mogoče depresijo celo, če obstaja. Na kakšen način je ta človek to dosegal? Bi lahko potegnil ven kakšno stvar, ki je skupna vsem tem ljudem, ki so spremenili tok misli in ga obrnili? Bom gledal pri sebi, recimo, da več plasti zadaneš. Ne? Torej, imaš to svoje telo, imaš um, imaš zavest, ki opazuje oboje. Ne? In zdaj, bolj, ko lahko ostaneš nekak neutralen opazovalec, bolj realno lahko tudi oceniš situacijo sebe, tvojih misli in tvojih čustev in dejanj, ki za tem pridejo. In če jaz samo opazujem, ok, ko mi je dolg čas, grem igrati igrice, ok, in to mi da tak občutek, aha, ok, a mi to koristi? Ne koristi. V večini primerov ne. Če je meni želja biti zdrav, pa sposoben, pa aktiven, pa karkoli, mi ta zadeva ne koristi. In če jaz lahko samo to opazujem, ko naslednjič pride, aha, evo dolg časa, poznam, kam me bo peljalo in poskušam zavestno samo malo drugače narediti. Torej, ko mi je dolg čas, grem raje, ne vem, pet počepov narediti. Dajmo tako reči. Bum, že spremenim neki vzorc in se prebudiš v zadi. Je prebude. A bi povezal to tudi z odvisnostjo, recimo? Ja, vse. Se pravi, ker se tebi sprošta ideja, da, ne vem, rabaš vzeti cigaret in ga dati v usta, da takrat se odločiš in narediš nekaj drugega. Tako. In se zna zgoditi, da boš pozabil, da si sploh hotel ono narediti in... Definitivno. Ja. Definitivno. Sem imel dost primerov tudi z odvisnostjo, ali pa kava, ali pa cigareti, ali karkoli. Na koncu v zadju je bilo vedno neko čustveno stanje. A si komu pomagal premagati odvisnost? Daj mi povej. Ta je malo deep, lahko povem, mal gre globje, sicer ne bom tuk šel v detajle. Ampak ta človek je pač poskušal vse zanehati kaditi. Vse.
od hipnoterapije do tistih obližav ali karkoli, do hardcore vržem stran, neham in tako dalje, nekako se je vedno nazaj vrnil, ker ni vedel, kaj je vzrok. Torej, simptomi so neki, vzrok je pa čist neki drug. Če ti najdeš lahko vzrok in več ali manj je vedno nek čustven vzrok, potem lažje spustiš. No, in pri njemu, recimo, ko je bil res globok proces daleč, in to so zdaj, vem, da dost tabu v scene, ampak lej, izkušnja je, potrdilo je, pa on kar povedal. Torej, on je dojel dejansko, da njegov dedek je bil zelo jezen človek. Okay? In to čustvo, ta jeza, je kapljala dol na njegovo mati. In njegova mati je bila zelo jezna tudi, in posledično ta jeza je prišla na njega. Tako je on to dojel znotraj sebe. In potem je opazil, da vedno, ko je bil jezen, je začel kaditi. Jeza je dobro ali slabo čustvo. Kako ga definiramo? Jaz bi rekel slabo, ja. Ja, slabo. Torej, ko si ti otrok, ko si majhen, večina staršev, če si jezen ali pa agresivno karkoli, ne, tega ne smeš, tega ne delati. Ne pustijo tega čustva. In potem otrok, ker ne zna to čustvo regulirati, ne zna iti čez, najde neki druzga. Morda, ko je bil majhen, so mu dali, lej, klemaš neki sladkega, da ne boš jezen, da boš rato vesel. In avtomatsko, ko prije to čustvo, on išče nekaj eksternega, da potlači to čustvo. Shit. In je začel kaditi vedno, ko je bil jezen. In ko je on to videl, dojel, začutil znotri sebe, je tako nehal kaditi. Brez problema. Pa so še vedno na vezi, pa zdaj, ne vem, 9 mesecev, najdaljše do zdaj. No, bom rekel, da bo for life, ne bom nikoli nič trdil, ampak za enkrat 9 mesecev oni trgnil cigaretne, rekel, niti približno meni, niti malo ne gane. Prej pa najdlje zdržal 1 mesec. Pa je prav vse božno. Bolano, stare. Kako se ti počutiš, ko to... Super, meni je smiselno, meni je toliko jasno, ne znam ti opisati, pač jasno mi je, čist jasno. Čist jasno, kako to deluje. To so vzorci, živčni sistem, podzavest, nisi buden sploh, kaj se dogaja. Večina ljudi, pa ne zdaj, da bi karkoli, ampak smo v takšnem okolju, v takšni družbi, zombi. Dobesedno spiš čez dan. Nisi sploh prisoten, ne čutiš se, ne vidiš, samo greš skozi iste dejavnosti, nisi sploh tle. Stari, mislim, da je bil Eckhart Tolle, ki je rekel en stavek, ki je v bistvu men svet. Za tiste, ki se mogoče sprašujejo, jasen, kako si prisoten, kako vnogoro tretje. In je rekel, v trenutku, ko se vprašaš, če si prisoten, rataš prisoten. Počem to. In da tega te itak nikjer ne naučijo. Ne? Boh ne dej se pogovarjati o čustvih v šoli, pa te zadeve. Ne. Bož že pršel čez life. Ne? Ja. In v trenutku, ko se zaveš, da se sprašuješ o tem, si prisoten, rataš prisoten. In jaz večkrat na to pomislim. Ko pač namensko se ustavim, pa rečem, klesem, a ne? Uh-huh. Nema, ko vstopam v lift, ko se usedem v avto, tako, najde sem si neke stvari, a ne? Ko se to zgodi, sem, okay, v redu, klesem. Super. Zdaj, zakaj to delam? Ker me velikrat misli odnesejo v negativne občutke, a ne? Uh-huh. V strah, kaj bo, če to uno gorda, bom tist furu, ali bo rato projekt, kvaj s cashom, če zdali manj ga je, bom zdržil. To je to. In sam uno tako, kaj ratam prisoten, sem good, ja. Ok. Začnejo te občutki malo zginjati. Ne? To je to. A imaš ti kakšen manevr še tako na lagerju, kako mu pomaga, kaj bi lahko v tej tematiki, znotraj te tematike, komurkoli pomagal? Torej, pri meni je nekako tako, da... Fajn mi je, če razumeš malo mehanizme ega, uma, kako želiš temu povedati, kako to deluje. Ne? In ena zelo, zelo močna tehnika uma je točno to, kar si zdaj povedal. Začne sanjati o neki prihodnosti. Začne pletati neke zgodbe in večinokrat so negativne. Kaj se lahko vse zgodi? Kaj vse bo lahko bilo? Ampak da te zdaj prašam, a ti dejansko vidiš to? A ti vidiš v prihodnost? A točno veš, kako bo? Kolikrat v življenju si sanjaril nečem, si želel to dosež, dajmo reči, lahko si to cilje si dal in hodil proti temu, pa ni bilo čisto 100%. Mm-hmm. Vedno malo drugače. Zakaj negativni občutki ponavad prevladajo? Mm-hmm. Zakaj na pozitivne občutke tako hitro pozabimo, negativne pa vlečemo? To je že malo metafizično vprašanje, ampak bom probal bolj tako preprosto odgovoriti, dajmo tako reči. Ok.
bom pri sebi mogoče malo globje šel, kar se tega tiče. Torej, ko si bil mlajši, kaj je bilo boljše? Da si bil dobre volje, da si bil zabaven, da si bil radosten, smešen, nasmejan in tudi več ali manj to, ne? To je bilo boljše. Drugi občutki so bili slabi. Torej, jeza, neka krivda, neko obsojenje, karkoli, to ni bilo v redu. To ni bilo dobro. Torej, dejansko si že tukaj neko neravnovesje si ustvaril. Si vedno bil v nekem ekscesu pozitivnih čustev in v nekem primanjkljaju negativnih čustev. In prej ali slej življenje, kakor deluje iz vseh sfer, mikro, makro, je ravnovesje. Da zdaj mi tukaj sedimo na nekem planetu, ki se vrti ne vem koliko na uro v ogromnem vesolju postavljeno, točno tako, da en komet ne zadane pa nas razbije, to mora biti res neko neverjetno ravnovesje v zadnji. Neka inteligenca, ki postavi vse točno tako, kot mora biti. Ni nobenih naključij. Okay? In če se dogaja neko neravnovesje, ponavadi bo življenje tako naredilo se to ravnovesje. Torej, če je um bil vedno siljen v neke pozitivne, bo v zadnji prišel čas, ko bo začel fulbutati v negativo. Dajmo tako temu povedati. In se mi zdi meni čist nek naraven proces, glede na otroštvo pa vse, kam smo bili usmerjeni, kaj nismo smeli in kaj nismo smeli, da ko si odrasel, začne malo to butati. Če greš po evolucijsko gledano, pa itak nek strah za preživetje je vedno prisoten. Ampak dajmo pogled zdaj tukaj. Živimo boljš, kakor ljudje, oziroma kakor kralji 400 let nazaj. En človek, ki ima stanovanje, pa hrano, pa to živi čudovito. In ta strah v zadju počasi treba samo pogledati kot vsak strah, votlo. Pač votlo. In ko začne v neki prihodnosti krojiti neke, ne vem, kakšne zgodbe, dobesedno se, tako kot si ti rekel, lepo vrneš nazaj, tukaj sem zdaj in ne živiš tiste prihodnosti. Jaz sem ful preveč široko odgovoril, ampak tako, kot si mogel. Zadev. Ja. Ne, lepo, lepo. Strah si omenil. Ja. Kaj sploh to je, stari? Ker zdaj sem hotel malo povedati jaz, kaj je, pa sploh nisem najdel. Zadeve, vsi ga pa čutimo. A se ga da premagati? Seveda. Si ga da že premagal? Ja. Si ga, kako si ga premagal? Tako da sem nekaj naredil, pa ne o tem razmišljal. Dost simple. Strah je ogromno, ker samo neka iluzija. Nekaj, kar te želi ustaviti na neki poti. Večino krat. Ampak občutek od zadi je res močen. Ja, ne? Kdaj? Seveda. Recimo, strah pred rečva kačami, ta je zelo pogost pri folku. Pa to je pri folku, ki kače v lajfu ni videl, recimo. Ne? Evolucijsko, generacijski strah. Ja, evolucijski generacijski strah. To je nas nekako ukoreninjeno. Ne? Sicer dva naj bi bila čist prirojena, ne? Torej pok pa padec, se sam veš, ko spiš, recimo, pa imaš včasih občutek, da padeš, tako je trzneš, ne? Živiš, sistem je navajen na to. Tako da ta dva sta prirojena, zdaj drugi tudi, ja, za kače je ful fascinanten, ta je res večina ljudi, no. Ampak ni pa vsi. Torej, dva sta prirojena. Vse ostalo je zelo imaginarno, zelo v tvoji glavi. In ja. Soočiti se s tem, tako kot vse ostalo, saj v mojem primeru sem imel pred višinami, recimo. Ja, lahko dam je konkreten primer, kako sem se natravil pred strahom za višino, pred delo, ne. Torej, prvo je bilo to, ne, nikoli se ga nisem bal. Nikoli nisem se bal višine. Kar naenkrat bil sem star mogoče 10, se spomnim, pogledam skozi okno in panika. In sem kar tako z razdalje začel gledati. Dejansko sem se bal stopiti do roba pa pogledati skozi okno. Okay. Nič jasno, ne vem od kje. Kar naenkrat se je aktiviral. Ok, potem skozi leta se to stopnjuje, razno razne izkušnje itd. In počasi pridem do te točke, da sem zmožen iti do roba, čutim tresenje, čutim strah, ampak dejansko samo opazujem to. Najklej mi recimo prej, ko so se pogovarjali, ful pomagala ta tehnika. Da dejansko opazuješ, kaj se v tebi dogaja, brez da reagiraš znano. Ker moje znano je bilo, aha, strah, umakni se. Aha, višina, klej, te strah, umakni se. To je bilo znano. Neznano je bilo pa to, aha, strah, višina, opazuj. Glej. In sem gledal in opazoval. In bil s tem. V redu. In kar naenkrat se pomiri. In tisto trenutku mi naredi spomin. Ga vidim znotri sebe, ko sem bil tako majhen.
ko me brat enkrat malo metu, tako se je igral z mano in je za foro enkrat naredil proti oknu, opa in nazaj. In tismo trenutku, ko sem jaz, opa, moje telo se je stisnilo, tako instantna travma, strah. In je rabilo 7 let, da se reaktivira, ko sem bil mlajši. Tako da to travme ni nujno, da imaš takoj za večno, ampak včasih se mora ena situacija zgoditi, da ti reaktivira to. Ja, sam ta strah, ki si ga ti opisval zdaj, se mi zdi, da je malo bolj ta preživetveni, a ne, ja. Ki te drži pri življenju. Tako. Obstaja pa še en drug, ki si ga sam zmisliš. Psihološki. Ja. Okay. Kaj ponavato vzrok za tega? Zakaj nastanejo? A je to res posledica naših misli ali je to generacijsko bilo prenešeno? Mislim, kaj ti misliš? Okay. Daj mi en primer, ajde. Strah pred pred failom. Da ne boš torej, uspel. Strah pred neuspehom. Ok. Kaj pred tem strahu drugače, kot pred strahu da višine, recimo, ker je drugače, ne? Sveda, drugače. Tam dejansko je nevarnost, kle nevarnost. Dobro. Pri meni, dajmo tako reč, ko sem jaz razgreval nazaj, kako zadeve lahko nastanejo, je bilo tako, ok. Torej, gre v šolo. Priješ v šolo, koliko si, 7 let, 8 let? Ja, nek tazg. Ja, okay. 7. Do neke točke si radosten, si sproščen, si odvisno kakšno ima starše, seveda, ampak rečemo, da ti dost dovolijo svobode, si igriv, si spontan, intuicijski itd. Prideš v šolo, sedi. Tišina. Ne smeš se izražati, ne smeš početi, kar čutiš tisti trenutek in moraš poslušati nekoga, ki več ve od tebe. Ok, torej tukaj si. Cool. In potem dobiš ti oceno, koliko si dober. Proti ostalim. In ker naenkrat prej ali slej, dobiš morda slabo ceno. Ali pa slabšo, kot je najboljša. In nisi več tako dober. In potem dobiš morda še neke 10-20 ljudi, ki te gledajo malo po strani. Pa doma. Pa doma, starši, joj, Janezek, boš mogel malo bolj što narediti, da što ni dobro, to ne smeš in se počutiš, tem te strah, vedno, si lahko pogledaš, spomni se pri sebi, ko je redovalnica bila odprta, danes bomo spraševali, pa če nisi bil pripravljen. Pa tudi, če si bil pripravljen, nima veze, še zmeraj mi je bilo. In ti nastane strah, da boš failu. In ni važno, to čustvo tam nastane in ti si lahko 30, 40, 50 let star, ni važno. Ko pride do situacije, kjer moraš performat in je tisti rezultat kao odvisen, koliko si ti dober, ne samo neka stvar, ko se zgodi, imaš v klobok strah. In včasih te tudi zmrzne, da nekaj ne narediš. Realno, ko pa zgubiš definicijo fail ali pa success, saj pri iz moje izkušnje, greš lažje v izkušnjo. Ker nimaš pričakovanj in nimaš zgodb, kako bi moglo zgledati. In ogromno krat, večino krat se čisto dobro zgodi. Ja, ja. Torej, če grem čisto nazaj. Ja. Na ta način. Lahko zgodbo pogledaš, včasih zgodba pomaga, lahko pa preprosto sam dovoliš čustvo, da je, pa greš vse eno not. Greš vse eno not. Se pravi, delate tudi, zdaj bomo malo shiftenla, ki bi rad, da to dobi malo glasu. Okay. Sodelujete tudi pri delavnicah, ne? Delavnica za moške, delavnica za ženske. Zdaj sem videl, ste bili pohod mrzla voda gor, ne? Koliko Iški je bilo folka? Ne, ne, 15, vse skupaj. Full over. Česa te je bilo strah, če te je bilo česa strah, ker ste začeli s tem projektom? Nič. Zakaj ne? Zakaj misliš, da te ni bilo strah? Zato, ker nisem dovolj umu, da gre v prihodnost čarati neko zgodbo, ki ne obstaja. Dejansko je bilo samo, ok, ideja, fantje, še ti si bil zdraven takrat, cool, dajmo neki pa. In to realno, če tako pogledam nazaj, retrospektivno, eno lepo, veliko piko na isi mi tudi ti pomagal, ker se tega tiče, ker smo takrat na projekt pri Anžeto, veš, ko smo poskušali. Ker je bilo samo tako, lej, tukaj smo, zdaj gremo to narediti, zdaj gremo to narediti, zdaj gremo to narediti. Nisi naprej hodil, nisi šel v neko ilizatorno prihodnost ali pa z nekami pričakovanji. Sam zgodil se je. In isto je bilo takrat. Ideja, bum, datum, bum, ti tega, ti boš to delo, ti boš to. Pusti. In tudi ne se nismo pripravljali. Ljudje so prišli in se samo
tisto, kar je bilo takrat aktualno, se je zgodilo. Tako kot zdaj ta debata. Lahko mi dva strukturirava v nulo, milijon vprašanj, tu ono tretje, ne vem kaj, nikoli ne bo tako. Nikoli ne bo tako. Zato se tudi ne pripravljam za take zadeve, ker nima smisla. Lahko jaz doma preberem 50 vprašanj, se naučim neke odgovore na pamet, ko sem tukaj vsedel oči drugače. In mi nima smisla se več v življenju toliko pripravljati na neke dogodke, ampak samo iti not in dovoliti naj pride tisto, kar mora. Brez strahu, brez krivde za tem, brez premišljevanja, če je bilo dobro ali slabo, bilo je točno tako, kot mora biti. In to je to. Čist preprosto. Hodo. Kaj pa zdaj, ki ste dal, nekaj ste dal čez teh delavnica, ne? Ja. A imaš kakšno anekdoto ali pa zgodbo, česa, kar se je tam zgodil, pa ti je mogoče ostalo tako malo bolj v spominu? Moja najlepša stvar, pa če bom zdaj mogoče kakšno solzico spustil bom, najlepša stvar je bila ena punca, ki je prišla tja in je rekla, lej, to je zadnja stvar, ko je probam. In če to ne bo pomagalo, ne vidim več smisla v življenju. Dobesedno samomorilne misli, samomorilne nagnjenja in tam bi se lahko zelo strašil. In šel, oh, fuck, jaz pa kle, ne vem, kaj bomo kle naredili, o moj bog, dej ti raj pedi nekam, karkoli že vse. Pa vse je že provala. Ampak preprosto samo spustiš in si s človekom v trenutku. In smo šli lepo skozi proces in daješ tisto, kar čutiš, daje tisto, kar ti rezonira. In vidiš počasi spremembe v samem posamezniku. In na koncu izkušnje, ona je rekla, to je bila najboljša stvar v mojem življenju. Jaz ne vem, če bi lahko karkoli mi dalo to, kar sem tle dobila. In še zdaj sva na vezi in ona je srečna in zadovoljna, pride jo misli, ampak zdaj ima orodja, zdaj ima zavedanje, ker se je prebudila ta zdaj, vse to, kar zdaj tle klobasam, lepo je strnjeno in smiselno dosti bolj, kratko in skozi izkušnje potrjeno, da ona preprosto nima več tega. In je tudi dojela, odkje je to nastalo, kdo je dal te misli, ne povezuje se več tok z njimi in res, ko je ona meni tist poslala nazaj, da veš, sprva tudi ne moreš to globoko dojeti, kaj ti človek napiše, ko ti reče, lej, meni se življenje spremenilo, jaz želim živeti, jaz hočem živeti. In ti nazaj napišeš, ej, ful sem vesel zate, to je to. Pol šele prije za tabo, kako globoko je to bilo. In jaz sem se dobesedno na stran mogel dati in 5 minut sreče, joko. Wow. In mi ni noben problem to priznati, da ima tako povedati, ker dan se mi zdi, da ljudje je ogromno, premalo jokajo, da ima tako rečeti. Dobro tematiko se odprl. Ja. Ker solze niso samo žalost, so sreča, so zadovoljstvo, so vse. In tudi zelo prečiščujoče, sej sami vemo, sej že kot otrok, sej največja inteligenca, da sploh ne rabeš nič brat gledati, sam gled otroke. Sam gled, kako oni se izražajo, kako živijo, kaj delajo in dobesedno uči se. To ti je največji učitelj. Če pa hočeš svoje čustva bolj poznati, pa glej svoje starše, pa glej, kako so njihovi starši njih vzgajali, tako. Pa kaj so oni imeli. To so pa vzorci, ja. To je pa noro, stari. Ker jaz po moje, da sem svojega fotra videl jokat enkrat, ker je umrl pes. In pol poglej pri sebi, koliko je bilo morda tebi malo teže jokat do določene faze. Jaz nam pozabil, ker sem, po moje 18 sem bil star, stari, in sem začel dojemati, da mogoče se ne obnašam lih najlepš do vseh, predvsem pa do mami. Da sem kar tako namerno nesramen. Pa za nalaž dela mene take škodoželjne stvari, sam zato, da jo razpizdim. In ker sem jaz dojel to, pa sem rekel, mami, ja se lahko pogovoriva, sem jaz 30 minut jokal v šusu, njej na rami. In ker mi je rekla, kaj narobe, sem rekel, jaz ne vem, zakaj sem tak do tebe. Pač tako, uno, ne vem, zakaj se tako obnašam. In tudi, ker zdaj vidim kakšne mlade, ki začnejo s tem nekim otroškim obnašanjem, na tem iskanju pozornosti pa teh zadev, tako prej bi reagiral, ne vem, par let nazaj bi reagiral, tako dejte malo zbudce, kaj s tabo, ne obnašaj tako doma mi. Zdaj sem pa tako, tebe pa še čaka en lep proces v življenju, a ne. Ampak tako jaz se večkrat dam, tudi z mami se večkrat o tem pogovarjava, se dam tako, eno kepco za nazaj, da sem bil dosti pogumen, da sem se zjokal, da sem dal to tesnobo, stari, pa to vse ven, to je bilo lažje po tistama, ne. Ja, jaz sem hotel njo vrvati s tem, da nisem povedal, ali karkoli, v bistvu sem ji pa sam jaz slabo delal, ne vem,
ne bom šel preveč tja, ampak ne en tak primer recimo. Kakšen je bil vajen odnos po temu? Če zdali boljši. Zdaj pa ni besede stare. Točno to. Ker se vidva se, čez telo se vidva, ne, kako bi opisal, težko, ampak tako res nobenega obsojanja. Ne, in od tega odnosa z mojo mami, ki ga imam zdaj, sem jaz ogromno potegnil tudi ven, pa na udeležence, pa na ljudi, s kjerimi delam, pa s tabo. Ne, tako. Večkrat slišim, občutek imam, da, oziroma občutek imam, ki sem s tabo, da pač ne obsojaš. Ne. Vem pa, koliko sem obsojil včasih. Srednja šola. In koliko sem obsojil zaradi tega, ker sem drugi obsojil sebe. Sebe, točno to. In koliko sem zaradi tega trpel. Točno to. To je to. Ogromno krat naslednja neka zgodba v tej sferi je ogledala. Ne? Pač, ker ti vidiš v nekomu, načeloma imaš tudi ti. Dobro in slabo. Če te nekdo ful inspirira, ti ful pokaže, wow, neke discipline, neki to. Če ti to opaziš v njemu, najverjetneje imaš tudi v sebi. In zdaj največji nateg uma je to, da se začne primerjati s to osebo in žele isto biti, kot je on, namesto da preprosto samo dojame, da ima tudi on te sposobnosti in naredi na svoj način. In narediš na svoj način. Rekl si nategovanje uma. Koga pa um nategne? Zavest. Točno to. Ja. Se pravi, istočasno je ego lahko tvoj prijatelj, ki te pele, da dosežeš stvari in si unikaten, ker unikaten si zaradi tega, ne? Če gledamo iz vidika enotnosti. Ja, rečemo. Izkušnja te je naredila, ne? Ja. Ja, izkušnja ega. Lahko je pa tvoj sovražnik. Seveda. En stoični pregovor je ego is a great servant, but a terrible master. Torej, ego je čudovit služabnik, pa grozen vladar oziroma vodja. Ja, bi rekel tako. Zame recimo, moj kod zame recimo je tako, ego mi je največji učitelj. Ego mi je največji učitelj. Najboljši. Brez njega ne spoznaš sebe. Pet malo globje. Torej, ego ti kaže, kaj nisi. Torej, on dejansko, dokr še ta dualnost, on ti v bistvu kaže, kaj nisi. On te uči, kako je zgodba tebe nastala, kje ti koristi, kje ti škoduje. Tako da v bistvu na nekih nivojih ti zelo pomaga, da spoznaš, kdo si in kdo nisi. In ko ti to res dojameš in razgradiš, ni ega, ne? Na nekih nivojih si sam ti. Nista dva. Kako sta dva? Ali pa 10. Pač sam ti si, ki vidi vse to in se dogaja stvar. To je to. Ker fajn je uporabljati to besedo ego in razne koncepte in ideje in vse skupaj, ampak ultimativno razgradiš pač te stvari. A bi rekel, da imaš kontrolo nad tem, kako ego oblikuješ? Torej, da ti dejansko vplivaš na to, a ti služ ali te ovira. Ali bosta vedno po defaultu obe verzije prisotne, in a imaš v tem primeru ti kontrolo, kjero bolj poslušaš? Mislim, jaz poskušam spuščati to, da poslušam krkol, ampak samo čutim. Začutim, pa pustim. Včasih, recimo meni, tako si rekel, en lep mehanizem je, da se umakneš. Da ne skočeš na... En kolega ful dobro rekel enkrat, ne iti na prvo lopto. Po domače povedem. Na prvo žogo, ja. Točno to. In vedno pride neka misel, neka reakcija, neki krkol in smo ful vzhičeni, ful želimo tako narediti. Včasih je boljš samo ostati neutralen, pustiti malo časa in se sama inteligenca pokaže, kam stvar mora iti. Torej, ne želim sploh imeti občutka, da je kontrola nečesa ali pa sprememba nečesa, ampak preprosto samo je. Škam je všeč, zdaj le mi je to kliknil. Tok govorimo o umetni inteligenci, ti pa govoriš to o čustveni inteligenci. Lahko tako rečeš temu, ja. Ja. A ni zanimivo? In koliko je ona bolj zanimiva za širši spekter ljudi, bom rekel? Seveda, za koga je zanimiva? Za um, ne? Umsko je, konstantno. Umsko, vse je glava. Vse je večina populacije živi samo od tle gor, ne čuti se. Nima sploh stika več z neko višjo inteligenco. Dajmo tako pogled. Torej, tvoje telo,
koliko življenje šlo čez, da je nastalo? Uf. Shit. Od prvega. Prvega človeka. Imaš še vedno neki not. Nekje. Toliko zgodb, toliko let, toliko vsega. Zdaj, zgodba tebe kot misel je pa stara toliko, kakor imaš v tem telesu let. In toliko zraste ta nadutost, da verjamejo ljudje, da več vejo klenotr v teh 30, 40, 20 letih ali kakorkoli, kakor sama inteligenca, evolucije, genetske. Wow. In tle je ta zmota. Ne, tle je ta... A bi temu rekel intuicija? Ja, seveda. Telo. Intuicijsko deluje. Ne. Čist... Praviš, posluši svoj šesti čut, ali sedmi, šesti. Ma, ne vem, milijon ti, kaj te znam. Se ni važno, pač ogromno. Da sam pogledaj lovce, dajmo tako primer v nekih Amazonijah ali karkoli. On ne pride not, pa gleda, pa kalkulira, pa razmišlja, aha, zdaj veter piha tako, itd. On samo čuti na nekih nivojih. On samo čuti, pač zaznava. Je eno z vsem. Dovoli, da mu telo malo pove, aha, čukaj, se premakne. Se včasih, kako so gledali, recimo, že mojega detka. On je stopil ven, pogledal je gor in točno vedel, kakšno vreme bo. Ker mu je skozi telo lepo povedlo, ni preveč kalkuliral pa razmišljal. Ja, stari. Zdaj pa gremo ful v glavo, zdaj pa sam razmišljam in ta... Same informacije. Informacije, zgubiš stik s telesom, pol se pa čudijo, zakaj kar naenkrat pri, ne vem, štrstih neka bolezen, nek rak, nek fršloh, neki, ne vem kaj. Sploh se ne čutiš več in to čustva več ne poznaš. Sam v glavi si, sam informacije za informacije, konstantno. In še, ja, še ta nevarnost social medije, ki je, ne, oziroma sploh TikToka, recimo, ne, mindless scrolling. Točno to. Zombi. Točno to. Droga, konc. Droga, ja. Ne, sej, če greš na hormonsko raven, dopamin, konstantno. Konstantni dopamin, pride za ten crash, pol pa je kar nekrat porasla depresija, nesreča, ljudje niso zadovoljni, ja. Itd. Ne. Če greš bolj na, gremo bolj na praktične nivoje, da ne bo samo zavest, pa misli, pa ne, ja, kaš vse, ne. Tudi to telo ima svoje mehanizme znotri sebe, ne. In to, da mu ti šponaš 24/7 dopamin, na drugi strani mora se to nekako izenačiti. In je en ekstrem in potem je drugi ekstrem. In to je to. In to je tudi mehanizem ega, dajmo zdaj nazaj na ego, če še res se z njim ukvarjamo, zmeren gre v ekstreme. Zmeren te pele v en ekstrem, ali si ful ushičen, navdušen, vse najboljše, wow, zakon, o, skor sem že tam, te zlomi in padeš v drugo. In si v drugem ekstremu, depresija, žalost, itd. In pol ti spet da drugega in sam jojo efekt, vu. Bodi si dieta, bodi si biznis, bodi si zveze, bodi si ne vem kva še vse. To je to. In ko enkrat ta mehanizem poznaš, čim prihajaš do nekega ekstrema, se raj povežeš nazaj v trenutek in malo spustiš stvar in se izenači. Kašen del, kašen vpliv ima spuščanje, reševanje travm, poslušanje telesa, sproščanje mišic na to, koliko časa živi človek? Kaj bi rekel? Uf. Tako tvoje razmišljanje me zanima. Kle se le ne pogovarjajo, noben te ne bo za jajca držal, kaj se nekaj nekaj. Če te ne, pa Boga pa najde stari. Mislim je vseeno. Vseeno. Evo, bom dal banalen primer. Iz lastne izkušnje spet, najboljši. Ja. Ful milo zakon, ker me je zanič me je punca tegela v nekem posnetku na Facebooku, ko sem ga naredil 10 let nazaj. Oh, to so pa te cringe momenti. Ne? Ja, no? Ja, ampak... Kdo je to, kdo je bil ta, le kak je čudno. Mal je to, mal je pa istočasno bilo tako čudovito videti, kako nisem dost drugač govoril kot zdaj. Besede so bile dost podobne v vidi, vse. Sem bil kar presenečen, pismo, kar lepo sem govoril že takrat. Ko sem pogledal svoje telo, svoj obraz, svojo energijo, o moj bog, aha, totalno, lej, v krču, neka potlačena agresija, neka žalost, neke in besede so lepe, daleč od tega, ampak energija v zadju in stanje mojega telesa in čustva je bilo katastrofa. In pol pogledam zdaj, ker sem šel čez te procese, ko si rekel, ko greš nazaj v čustva, ko greš razgrajati neke zategnjenosti v telesu, bodi si skozi meditacije, bodi si skozi telovadbo, dobiš, kot da bi nazaj v telesu dobil prostor.
in teče življenjska energija in si bolj vitalen in bolj živ in bolj tukaj zdaj, dajmo tako reči. Ne držijo te energije v zadju. Kaj pa bi... Tako da verjamem na dolgi rok, da to ful pomaga. Ja, no, se, to sem mislil reči, ok, ful pomaga, good. Dejva probat naštet stebre oziroma tako, kako bi rekel... Piramido zdravja. Recimo, kjere stvari mora človek delati, po tvojem mnenju, da bo dolg živel? Zato, ker imam občutek, da bomo midva še en podcast snemala pri 120-ih. Možno. Ne, ker, a štekaš, jaz nikoli v življenju nisem čutil, tako se počutil, kaj se počutam zdaj. A ne? In, ampak vem, koliko dela sem mu to dal. In velik del tega, jaz bi rekel, stari, 40% par meni je bilo se naučiti spuščati občutke, se naučiti začutiti stvari in predeliti. Jih ne ignorirati, a ne? Na tak način. In niti malo bolj v sebe, malo mogoče v kakšno meditacijo, to se mi ti dobro rekel. Ne? Se rekel, tam, kaj nekaj začutiš, daj pet v meditaciji tja, pa ne iti na prvo žogo, ne? Ampak počaki, da se razvije in top, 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 top. A ne? Se mi zdi, da ful pomaga. Kva so še ostale? Ajde, rečva. Torej, moja nekak skozi izkušnje piramida zdravja, zato sem tudi rekel, ko sem že enkrat to se, dobesedno to vprašanje, sem se enkrat usedel, pa sem malo gledal. Lepa. Na vrhu prva stvar je spanec. Prva. Če ti ne spiš dobro, če ti nisi spočil tega lepega telesa, tega lepega tvojega popotnika, ki od samega začetka do konca s tabo, edina stvar, to se treba zelo globoko zvedeti, to bi rad sred podal, mogoče še da malo za filozofiram zadevo. To je edina stvar, ki je s tabo od začetka do konca. Samega začetka do konca. Edini dom, ki gre, kamor greš. Ki je skozi tam. In to res globoko dojet in sprejet je za moje pojme res nekaj ful pomembnega. In pogledati, kako skrbiš za to. In menkle vedno, ogromno krat se tudi prašam dobesedno, se pač poveže malo in kaj potrebuješ. Kot da bi bil nek monolog s telesom. Prašam in dobiš doskrat odgovor. Če malo počakaš. Da ne bom za filozofijo preče. Torej, spanec. Spočit si bolj prisoten. Spočit si bolj v stiku. Spočit si bolj lažje zaznaš in opaziš. Torej, spanec za moj pojem je prva stvar. Neizprostno. Sedem, okay. Ma zame dejansko 8 plus ur je tisti optimum. Ja. Jaz si kar po 9 odbijam. Zdaj, hvala Bogu. Hvala Bogu. In tudi to boljš, slabš, ker se tiče več, jaz tega ne čutim. Mm-hmm. Jaz preprosto pustim, če imam čas, hvala Bogu, pustim naj telo spi, kakor rabi. Na zadnje sem spal, jaz sem imel zelo delovni teden, orang gor dol, uno tretje še vikend neki, sem spal 12 ur pa pol, stari. Top. Bebica. Prerojen, bebica. Enkrat sem imel le 3 tedne zapored, sem delal kot norc, vmes sem si namensko stranke predstavljal, zato da sem šel spat čez dan. Power napi. In tudi pred podcastem, prej sem sem prišel, sem šel 20 minut spat. Nisem doma razmišljal, kaj bo, kaj tu, no, fuck. Vse te strahove, dvome, nekaj v prihodnosti, kar te zanka, ampak ne, počit se grem, da podem v redu. Sem v dobrem stanju in pol lahko teče stvar. Torej, spanc je ključna stvar. Naslednja bi rekel, da je neko zdravo zavedanje svojih čustev, to, ko si prej omenil, emocionalno stanje, meditacije, itd., da priješ nazaj not v telo, da sploh ga čutiš. Zatem pride telovadba, delaš nekaj na temu, da je to telo malo bolj vitalno, malo bolj močno, malo bolj kardiovaskularno boljše itd. Prehrana, dobro prehrana, kvalitetna hrana, kakor se leda v Sloveniji, hvala Bogu, imamo res dostop do dobre hrane, imaš kmeta za vogalom, magar. In je fajn to izkoristiti. Ja, pa še Bodmo to, kar je v trgovinah, je relativno dobro, ne? Ja, relativno. Amerika. A ja, tako, ja, hvala Bogu, hvala Bogu. Jaz, ki sem bil v Ameriki, stari, sem rekel, oh, fuck off, stari. Ja. Grozo. Ja, to se strinjam čisto. Hrana je top, evo. Pa. In pol zatem pridejo tiste pike na i, za moje pojme, ali mrzla voda, sauna, kakšen dodatek za prehrano, ki malo izboljša itd. To so tiste pikice na i na koncu. Kaj pa dihanje? Dihanje. Kam bi ga umestil?
dobro, dihaš skozi. Ja, ampak ne dihaš skozi. Dihalne vaje, misliš pa to. Dihalne vaje, ne dihaš skozi zavestno. Uh-huh. V bistvu deva drugače reč. Uh-huh. Overloadanje s kisikom. Aha, torej... Hiperventilacija oziroma dihalne vaje, aha. Ker zdaj dihalne vaje je dosti odvisen. Lahko jih delaš res meditativno. Uh-huh. Lahko delaš Huberman. Ja. A ne to, da se reseteraš, lahko greš pa Wim Hofa, pa 40 komadov v dih, izdih in pol v retention. Ne, torej, da držiš dih. Ja, box breathing je tudi vse te zgodbe, ja, ne? Več ja. Jih imaš. Jaz bom tako rekel, jaz sem šel skozi vse te razno razne metode, jutrnih rutin, držati 3 mesece tako, 4 mesece tako, 2 meseca tako, bla, bla, bla. In vsaka ima nek svoj prostor, svoje mesto za določene stvari, ampak bi še zmerem uvrstil kle proti dnu kot nek dodatek, ker če ti emocionalno ne razgradiš zadev, ne dojameš, ne spustiš, tako kot si rekel, so dihalne vaje recimo samo neka bandažica do naslednjič. Torej, ne vem, imaš stres, si razšteljeno, fak, ono tretje, spoh ne veš zakaj, spoh ne veš, kaj se ti zgodilo, greš dihalne vaje narediti, si boljš, ful dobro, cool, do naslednjič. In se v bistvu samo vzdržuješ. Je kot ena bergla, ki je super, daljče tega, ne mora razumeti, pomaga, dost boljš, kot neke tablete ali karkoli v večini primerov, mm-hmm. ampak ni pa rešitev. Še zmerno se simptomom ukvarjaš, ne greš pa razgraditi vzroka. Mm-hmm. Zato bi jo vrstil kot dodatek za prehrano na ta način. Tako da meni ta hype okoli dihalnih vaj je top, jih uporabljam tudi sam ni pa tista ultimativna zadeva, ki ti bo dala svobodo na dolgi rok. Hmm. Ker... Bi jo dal nekako v košarco z mrzlo vodo. Isto. Mrzla voda, sauna, dihalne vaje, točno stretching. To. Razpoli, stretchingi, joge, ne vem kva še vse. To. Zanimivo. Jaz jo zelo povezujem drugač z meditacijo. No? Preden gremo v meditacijo, grem ponovati v dihalne vaje. Zdaj pa čist nekaj drugega govoriš. Ja, super, to pa ja. To pa ampak je, danes ko bi želel direkt v meditacijo, ampak meni paše, ker se zelo dobro počutim po dihalnih vajah. Celo pišem si zdaj, veš, dnevnik of feel good diary. Ne? Si pišem dnevnik, ko se dobro počutim, zapišem, kaj sem pred tem naredil, oziroma zakaj mislim, da se počutim dobro. Super. Zdaj mi je ne 3 stvari ratalo napisati, ampak ja. Ena izmed njih je bila, namesto da si gledal televizijo, si šel delati dihalne vaje in pol spat. Super. In sem je tako, ja. Ampak naslednji večer sem šel gledati televizijo, ker pač sam rabo, da je malo kva. In to je to. Ampak veš, nisem pa napisal, da sem se dobro počutil, ker sem gledal televizijo. Ne? In sem je tako, a veš inteligenco, ne? Uh-huh. Mislim. Torej se nisi dobro počutil, ker si televizijo gledal? Ne. Ne, v primerjavi s tem, ker se dihalne delo, ja, ali samo overall se nisi dobro počutil? Ne, v primerjavi. V primerjavi. Ja. Ful mi je lepš bilo iti pol spat, no? Mislim, bolj sem spal, uh-huh. oziroma... Drugače bilo, bolj umirjen sem se vlegel, až tega, že na kumi sem čakal, da zaspim, da grem sanjati. Viš, to, je pa, to bi pa rekel, da je pa tista naslednja stopnja, ki pa inteligenca v ozadju, tvoja lastna, ki začne wombo-kombo delati. Ki je vstap, temo tako reči, mali zigrce. Torej, vse to, ta piramida, se začne preslej prepletati. Ja, torej, point da se, ne? Itak, point. Sam ena neizprostna za moje pojme je pač... Zato je na vrhu spanec. To je to. Ta je ključna. Potem pa, kako ti malo kombiniraš zadeve po teh rubrikah, torej idemo tako reči, jaz spanec dam na prioriteto, ok, emocionalno stanje pregledam malo vsak dan, začutim se, sem pozoren, sem prisoten, pred praktično vsaki situaciji v redu, ne ono obsesivno, pa da nekaj analiziram, ampak sem čutim se. Čutim se, da sem v telesu. Ok, poskušam vsak dan nekaj fizičnega narediti. Včasih je to en sprehod po stopnicah, ne vem, z dvigalem, drugi, čeprav trening na polno itd. ali pa zvečer kakšen streč ali karkoli, potem je prehrana, ok, in zatem te pikice na i dodajem pač, kjer jih začutim. Ne grem pa obsesivno v to, da mora biti vsak dan. Torej, recimo, danes preden sem šel, evo, preden sem prišel na podcast, cool, power nap, good, se zbudim, ok, 2 kroga dihalnih vaj, mrzotušek, pum, in prideš. In je to. Hodo. Da bi pa vsak dan to delo zgubi nek čar tudi meni. Ja, recimo, tako. Tudi neko toleranco verjetno razvijaš. Tudi toleranco, da... odvisnost lahko. Fakt, ja. če to ne bom naredil, ne bom... Srečen. Točno to. Če tega ne naredim, ne morem pol biti tak.
v tem stanju. To je to. Ja, to mi zelo všeč pri tvoji filozofiji, da tako pusti tudi, ne vem, pojesti junk food, teda, ne, ono ni. Veš, kad pri dosti teh nutricionistih, pa nisi ti nutricionist daleč od tega, ampak je ono, tako striktno se moraš držati, ne bo, če ti ne bo ratel se držati, ne boš mogel doseči tega svojega cilja, boš zgubil, disciplina je majka, ne. Medtem, ka pri tep, lih zato se po moje mene vse tako prime, kar mi daš, ker je res un prostor, pač ono, tako dej, fucking igrej se, ne. Točno to. Pač ne preveč resno je imati, niti lajfa, niti teh določenih zadev, ampak če veš, kva je dober, di pol več tega deli, a ne, se sam ta logika je odzeti, ne rabiš biti 100%. Ja. Ja. Sej realno, vsak človek ve, sej to je fora. Vsak človek, če realno pri sebi nazaj malo pogleda, on točen ve, kaj je dobro za njega. Ne rabi mu noben povedati, ne rabi nobene knjige, orang brat, mogoče ajde detalje, da malo razume določene stvari, ampak ultimativno želi se dobro počutiti. Ja, se to. In to je to. In to je tudi point. To je tudi point delavnica. Ne? Malo hit sva šla naprej. Ja, tukaj bi se rad malo nazaj vrnil. Okay. Se pravi, začeli ste delavnice za moške. Ne? Uh-huh. Samo s temi. Uh-huh. Kaj nekak dobijo moški, kad ja pridejo, pa mogoče kakšen tip pride tja? Pridejo s različni tipi. Tudi starosti varirajo vedno. Ključno je to, da začne se z neko meditacijo. Torej, da ti sploh tega opazovalca, ki so prej povedala, da ga sploh zaznaš, da vidiš to in potem gremo takoj v izkušnje in po vsaki izkušnji je izražanje. Ker ogromno krat dan danes ljudje se ne izražajo ali pa se nimajo komu za izraziti. In bolj, ko ti izražaš svojo izkušnjo, bolje opazuješ, bolj vidiš, kaj se v tebi dogajalo, bolj začneš spoznavati mehanizme, ki znotri tebe delujejo. Torej, če grem recimo, če grem vzamem tebe, pa še nekoga, pa gremo v mrzlo vodo, boste imeli isto izkušnjo. Ne. Ne boste. Vsak mu drugače deluje. En bo mogoče paničen, prej bo šel not, en bo skočil not boljega k, domače povedano, in ko bo prišel not, ga bo začelo, bo zbežil ven, in drugi bo postal 4 minute. Ni važno, različne so izkušnje. In skozi izkušnjo dejansko šele lahko vidiš, enkrat res dobiš to distanco, ko si vmes na začetku povedal, da vidiš, kako deluje. In avtomatsko, da jedemo tako reči, se ti bojiš v eno mrzlo vodo iti, in te strah in ne vem, kva še vse, ni dost drugač, če boš ti šel na sestank za neki nov šiht. In ko te vidiš svoj odziv in dojameš, da nisi ta odziv, ga opaziš in počasi stopiš in greš še vedno izkušnjo, se lahko to prenese na bilo kjero zadevo. Ta mrzla voda je samo simbolika, ta telovadba je samo simbolika, ta ne vem, tek, savna, karkoli, so simbolične zadeve izven tebe, dogajanja, ki ti pokažejo, kako ti reagiraš na situacije, ki ti niso domače, ki ti niso znane. In to je to. In kaj so ostale stvari, ki se še dogajajo na delavnici? Torej imamo mrzlo vodo, imamo telovadbo, ja. Imamo torej tale savna, ta maskal, ja. Zunaj v naravi narejena savna, ful pogovorov, ja. Te malo neprijetne zadeve, kot so gledamo se oči in držiš samo stik 5 do 10 minut. Brez besed, brez česarkoljeno, pazi, kaj se ti vse dogaja. Koliko ljudem rata neprijetno, koliko začnejo stran gledati, koliko se začnejo kar spontano smejati, jokati. Ni važno, pride ven tisto, kar je v zadju. Wow. In tam se spoznaš. Ja. Smo imeli zdaj neko grupo prijateljev, so šli skupaj, 6 jih je bilo in so si rekli, to je bila ena izkušnja taka, da so se toliko zbližali, da niso sploh vedeli, da je možno. Pa 6 let so že kolegi zelo na blizu. To velikrat slišiš, ne? Ja, ja. Ogromno. Top. Uh-huh. Kaj pa je razlika, oziroma kako bi opisal največjo razliko med delavnico za moške pa delavnico za ženske? Pa by the way, med tem, kaj ti razmišljaš, od spodi bom dal uklele v komente oziroma v ta description, bom dal link oziroma kje te lahko najde. Aha. Funk. Okay. Če bo kdo slučajno začutil, da bi rad ali s tabo, mogoče si kakšen pogovor delo ali pa šune delavnico, okay. Da te bojo najdel. Instagram. Matej Turk, Instagram. To tako, je to. Najlažje. Okay. Ali okay, pa cool. Tudi telefonsko meni, če se. Kaj je bilo vprašanje? Razlika, kakšno razliko največ vidiš za moške pa za ženske? Kaj je drugače na teh dveh delavnicah? Drugače je samo to, da ženske so ful odprte, kar se čustva tiče. A ne? Točno to. Ženske mi lej se vsedemo, 5 minut, bum, se že vse odpre, se začnejo procesi itd. Pri moških je pa še ta ščit tistega dečka, ki se ne sme izražati, ne sme jokati, ne sme pokazati renljivosti, ne sme biti šibek v narekovajih in ta ščit zdrobiti traja, da grejo malo skozi te izkušnje.
Se pravi, delavnice za moške, delavnice za ženske, ful lepa projekta. Ne vem, jaz mislim, da se bo iz tega res nekaj lepega razvili, tudi mislim, da folk bo, da to ljudje rabimo. Ker jaz, ki sem bil tam, dejansko na vsake te stvari, ki sem šel s tabo, pa je bila to San Pedro, a je bila to ta delavnica, sem ugotovil, da v tistem, ker sem odmaknen od vsega tega tukaj, kaosa, dela itd., ne, pričakovan predvsem od mene, kaj se vse pričakuje od mene, tam se od mene ne pričakuje nič drugega kot sam to, da sem to, kar sem. In meni je to toliko pomagalo, da je moja duša, kakorkoli bi temu rekel, lahko malo se vdahnila. In če se spomneš, stari, jaz sem se pelil nazaj iz Bohinja v Bohinjo. Ne, sem se pelil nazaj iz Bohinja, jaz sem se mogel ustaviti na koncu jezera in sem stopil ven in sem 10 minut gledal v jezero pa v gore. Stol sem in sem takole gledal, sem bil človek, koliko pa to paše, stari. In pol, ko sem prišel nazaj, itak je bil nek nov zagon, nek nov hype in sem pač res se spet lahko dvignil. Veš, kaj sem hotel še reči? Da našteva par ljudi, ki jih spremljava. Mogoče iz tega vidika ega, performance treninga, optimizacije life-a itd. Ok. Ki zdaj spremljam ali kaj sem jih skozi življenje spremljal? Rečeva zdaj aktualne, da na social medijo mogoče objavljajo, pa imajo kakšno dobro knjigo. Ok, morda zame realno so sam nekak trije, ki jih vsake toliko pogledam, pa zelo redko, ker počas je preveč informacij, tako kot smo rekli, in je fajn sam živeti pa biti, pa sam dojemati pa rastet. Ampak trenutno so mi Edgar Tolle, Rupert Spira, pa nad vsemi za moje pojme Muji. Muji. Muji, Edgar Tolle, pa? Rupert Spira. Ok. Tako. Dobro si povedal. Jaz bi dal zraven še Andrew Hubermana, če si izvedika tako znanstvenega. Ja, znanstvenega. Tudi njega. Mal je balansa. Ja, imaš prav. Tudi mal, njega pogled. Ne? Ja, mal je balansa v vsem tem spiritualnem svetu. A ne? Pa dodal bi mogoče še Naval Ravikanta. Naval Ravikanta. On tudi lepo povezuje to. Ja. On je bil bolj Twitter, ampak imaš tudi na Instagramu njegove stvari. Mene še všečejo, ki sem zdaj prav spolno, zdaj ga nisem nekaj čas, ampak sem ogromno skozi leta actualized.org. Actualized.org, ja. Lio. Lio, tako ja. Na YouTube actualized. Wow, ja, bravo. Ena boljših, no. Tako, bolj za nazaj, pa pol progresivno naprej, ker on je šel pa res čez vse sfere, ne, šel od klasičnih zadev, kot so hustle, grind, lari-dari-da, do mističnih, kot so psihedeliki, do meditativnih itd. Vse in je fajn zgodbe so zadnje. Top. Prot koncu greva. Ful lep pogovor. Je bil flow, a ne? Lep flow. Sploh ne mislim, da ni ti ega vprašanja, nisem postavil, ko sem ga planiral. Ampak za zadnje vprašanje bi te vprašal še eno tako malo bolj mistično. Ajde. Kaj bi bilo tvoje sporočilo svetu, če bi vedel, da boš jutro umrl? Ne se ločevati, imejte se radi. Matej Turk, najlepša hvala za tvoj cajt. Itak se vidva vsak dan skoraj. Ampak na tak način se še nisva. In mislim, da bi mogel iti na več podcastov. To ti bom dal za konc. Nekaj za domov nest. Vzel. Tebi pa hvala, Jure. In ne hvala za to samo, ampak za to, da si. Za to, da si dovoliš biti to, kar si.